Hello and welcome to another episode of Your Voice podcast. Today with me is Katka, and she has a very, very interesting mission and job, I will say, or work, yes. And she will, of course, introduce what she does, and this will be the topic of our conversation today. It's going to be really, really interesting. So I'm just going to say hello, and then, of course, you can start and introduce. Se pravi, Katka, jaz bom kar začela, ti se nam pa predstavi in povej, o čem bomo danes govorili. So, hi. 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 Jaz sem astrolog, sem Katka, sem astrolog. Dejansko tudi ukvarjam se z energijami, tudi imam nekaj znanja o prehrani pa simptomatiki po tradicionalni kitajski medicini. Tako da v bistvu vsa znanja nekako kombiniram. Ampak midve sva se nekako odločili, da bova bolj o astrologiji govorili, ne? Tako da bova kar tukaj ostali. Kako bi se predstavila? Zdi se mi zelo pomembno, da moj način dela je mogoče nekoliko drugačen, da mi je zelo pomembno, da je astrologija moje orodje, s katerim pomagam ljudem v nekih situacijah. Ampak zelo pomembno mi je, da ne delamo senzacionalno, ampak da delamo res v dobrem smislu poiskati neke rešitve. Ko me ljudje to potrebujejo. Neko razumevanje dati skozi astrologijo ljudem. In seveda je veda, ki proučuje odnose, ki proučuje, kako planeti plešajo med sabo, kje so naši še močna področja, ki smo mogoče nekoliko šibki. In enostavno se mi zdi, da eno tako lepo razumevanje lahko pride skozi astrologijo do naše osebne rasti. Katka, povej nam malce o tvoji poti, ker ponavadi se ne odločimo za, bom rekla, poklic astrologa kar tako. Nekaj se po mojem mora zgoditi, jaz. Se mi zdi, no, da se začnemo mogoče tudi s to vedo ukvarjati. Povej nam malce, kako si pa ti začela s tem. Moja pot se je začela res, je ponavadi, da greš na neko holistično pot, je vedno zadaj zakaj, ker ni pravih odgovorov. In res je, jaz sem se za astrologijo odločila zato, ker že pri 17 letih sem ugotovila, da nekaj se dogaja, nekaj čutim, nekaj vidim. In enostavno potem se mi je zdelo, da je to vse neotipljivo. Astrologija mi pa daje en taki občutek, mogoče malo na te materialne povezanosti, je tehnična veda, se pravi, da imamo program, ki zriše naše, se pravi, kakšna je naša karta glede na naš datum rojstva. In iz tega vem, kako pa to mi potem dalje interpretiramo, pa jaz menim, da ni samo od znanja, ki smo ga pridobivali, odvisno, ampak tudi od tega, kaj jaz kot astrolog zmorem videti v tisti karti. In meni je bila astrologija, ko sem rodila hčero, 10 tednov prehitro, zelo pomembna, da sem lahko kasneje neke stvari se na njo oprla, si z njo pomagala. Predvsem pa danes vem, da sem tam mogla biti zaradi tega, ker so tam bili ljudje, s katerimi sem osebno rastla, s katerimi smo imeli eno tako, da če rečem, da ni naključje, da smo mogli biti, da je to bilo eno obdobje, skozi mislim, z astrologijo, za to mojo klapo ljudi, sošolci, bom rekla, da so mi fejst v tistem času pomagali, ko sem bila pač sama v neki stiski. Tako da, to je to, predvsem pa mi je dalo to neko znanje in napredovanje in, se pravi, osebno napredovanje, ne, osebno neko raščalo, tako reče. Predvsem mi je pa všeč, ker je ta razumski, ker jaz rabim, glede na to, da moje primarno je delo z energijami, imam pa vseeno rada, da vsak zakaj ima svoj, zato živimo v materialnem svetu in ker neko plavanje med svetovi, meni je to žal premalo. Jaz rabim biti tu. Kar mi je zanimivo, ko si rekla, da je tehnična veda astrologija, ker ogromno ljudi namreč, ko sliši, a veš, ime ali pa recimo naziv astrolog, si predstavlja to, da je to nekaj, kar ni otipljivo, nekaj, kar ne vidimo, a ne? In gre potem, bom rekla, mogoče do nekih zmed pride. Ti pa si lepo rekla, da je to tehnična veda iz tega razloga verjetno, da absolutno uporabljate verjetno računalnike, da računalnik torej izriše, si rekla torej programe, in da je to v bistvu pozicija planetov, a ne? In to bazira najverjetneje potem tudi na matematiki, fiziki in tako naprej, je tako?
samo na matematiki dejansko, ne. Mi vedno kombiniramo številke, gledamo, v kakih postavitvah, zakaj nekaj gre skozi, ne gre skozi, koliko so planeti skupaj. Ni samo dovolj, da mi rečemo, ja, v takem pa takem aspektu, se pravi, kako sta postavljena dva planeta. Dejansko astrologija, proučuje odnos med planeti in ti planeti so neka naša področja. In tukaj se ne da nič kaj dosti bluziti, zato jo mogoče jaz jemljem kot neko tehnično vedo, ne. Tukaj ni tega, da je pač nekdo nekaj rekel, pa to tako je. Ne, to mora biti argumentirano, zakaj je to tako. In tudi jaz mislim, da astrologi moramo biti zelo, natančni, tudi imeti dosti znanja in tudi mislim, da vsak vsega ne more delati. To pomeni, jaz se recimo ne čutim, da bi bila zdaj neki mundan dober astrolog. Mundano pomeni proučevati cel svet. Lahko ga jaz doma malo za hobi, pa imam kako debato s kakim astrologom, to ja, ampak se pa ne čutim, da bi se propagirala kot neka mundani astrolog, recimo, ne. Tudi področja, ki so meni bližja, so neke stvari, ki jih jaz sploh ne delam in jih ne želim delati. To je recimo primer zdravje, ker imam sicer slabe izkušnje. Moja slaba izkušnja je bila, da sem napovedala, naj nekdo ne gre na operacijo, ker sem ena dobro končala in res se ni. In ne enkrat, tudi lepotne operacije sem že odsvetovala, pa so se potem zelo, zelo zakomplicirale. Tako da to so ene take stvari, ko znajo biti, mislim, tudi tukaj, ne, kaj mi zmoremo videti, kaj ja pa kaj ne, tako da saj pravim, tu je pač potem faktor, človeški faktor. Jaz jo imam za tehnično vedo ravno zaradi tega, ker je narisana, ker vidiš planet, in ni to sama neka intuicija, ne, ni zdaj to, da nekaj pač tako je, ker nekdo zaznava. Nekdo Ampak zaznava, je. tako. Ja. Dejansko podkrepljeno z dokazi oziroma s tem, kako planeti stojijo, super. Sicer je znanost ne priznava, ne, ker eno je astronomija, se pravi, ki se ukvarja s postavitvijo planetov, mi se ukvarjamo kot astrologi s tem, kako to vpliva na neke, stvari, ne. In meni je bila astrologija res, tako se spomnim ene ženske, ko mi je rekla: "Boš lahko ti s tem živela, da boš vse videla." Pa sem si mislila, jaz da bom vse videla, saj tako dobra pa nisem, bog pa nisem, ne. In res v enih stvareh tudi danes se temu zelo tako lotim, da vidim samo to, kaj mi je dovoljeno. Zaradi moje varnosti pa zaradi varnosti nekoga drugega, ne. Da se res držim tega, zakaj je nekdo prišel. Ker marsikdo se tudi to boji iti k astrologu, da bo izvedel, ne vem, kaj slabega. Ogromno Ne, ljudi. to, kaj želiš vedeti, to ti bom povedala, ker se z drugim res zelo dosti časa to porabi, če hočeš biti dober, da vidiš neke stvari v detajle in da bi bili radovedni, mislim, da bi jaz bila radovedna, pa bi to iskala, ne, samo tisto, kaj želite vedeti. Zelo zanimivo. Ko si rekla recimo, da v bistvu, se ne ukvarjaš z vsemi vprašanji ali pa z vsemi področji, torej, ko si rekla, da v bistvu tisto, v čem si res dobra, a ne, tu se potem verjetno tudi vidi, kateri astrolog je dejansko, bom rekla, uspešen ali pa neuspešen, oziroma kateri astrolog je dejansko kredibilen, pa ni. Pa tudi se mi zdi zanimivo to, a veš, oziroma zanimivo bi vprašala še to, a imate mogoče potem astrologi napisan kakšen kodeks, kakšen moralni, etični kodeks, recimo tega pa sploh ne bomo gledali, ker si rekla v bistvu samo tisto, kar ljudi zanima, da jih ne prestrašiš že naprej, oziroma da se bojijo iti tebi, ko bodo izvedeli kaj slabega, torej potem bi lahko sklepali, da bi povedala vse bolj pozitivno, je tako? Oziroma na kakšen način se potem to stvari odvijajo tu? Meni se zdi, da je zelo pomembno, ker ljudje niso neumni, to je prvo treba povedati. Ljudje niso neumni, ljudje so, tudi zelo zadržani, previdni, zato ker pač na tem področju se marsikaj dogaja. Bi pa eno stvar rekla, da mi, ne vem, ko smo imeli šolo, o etiki se govori. Etika je del, ta etika, kako k neki situaciji pristopiti, kaj podajati, kaj ne podajati. Še vedno bi pa rekla človeški faktor. Ker tudi zanimivo me je, da popravljam z nekimi ljudmi, pa jaz ne bi rekla, da so jaz nikoli ne bom rekla, da je nekdo slab pa ne slab. Ampak gre se za to, kako mejo si jaz postavim,
kaj sem jaz Mhm. pripravljena, pa kaj jaz nisem pripravljena. Mhm. Govoriti kaj nekaj na hitro, zato ker še je čas ostal, pa bi zdaj nekdo še nekaj o tretji osebi vprašal. Ne, tako to ne gre na hitro. Ne? In tudi jaz se vedno astrološko prej pripravim. Se pravi, ko vi k meni pridete, jaz prej se pripravim, pogledam področja, ki vas zanimajo, in potem se o tem pogovarjamo. Prvo jaz povem svoje, se mi pa zdi tudi zelo pomembno, da imam jaz osebo zraven sebe. Zakaj? Zaradi tega, ker potem midva neko situacijo skupaj lahko lepo zloživa. Jaz temu rečem, kot da puzle skupaj sestaviva. Zato, Ja. ker eno je, ko jaz te hieroglife, ko jaz te planete kombiniram, je zgodba zelo dosti krat zelo drugačna. Mislim, si jaz naredim eno sliko, ampak potem v praksi to pride, ko mi nekdo pove, v katero smer dejansko z ladjo pluje, potem dobimo eno Mhm. tako lepo celoto. In tudi zelo dosti krat je tako, da jaz kot astrolog moram trofiti neke stvari, ki so se dogajale, ki se dogajalo, jo, kako oseba čuti situacijo, in to je to. Mhm. Zelo lepo si mi enkrat povedala, da v bistvu, če bi ti popolnoma drugače interpretirala karto, kot bi ti oseba dejansko potem tudi potrdila ali pa s tabo gradila, je potem nekaj zelo narobe. Ali karta ne štima ali nekaj, je tako. Uh, Ja, Vej res mi je. tudi, a so ljudje potem, ker jaz si tako predstavljam, veš, recimo neko zmoto ali pa stereotip o astrologih, a veš, ok, najamem astrologa, on mi bo povedal vse, dal mi recept, dal mi navodila, kako nekaj delati, jaz bom pa samo mogoče sedela pa vpijala informacije, ampak tukaj, kot vidim, dejansko želive en dialog, a ne, da ti oni v bistvu potem potrdijo, povejo, dodajo neke stvari. A so ljudje potem odprti do tega, da ti dajo feedback pa informacije? Ali imaš bolj izkušnje, da so vseeno bolj tiho, pa pričakujejo od tebe malo večji input? Moja klientela, moje stranke ne. Mhm. Se mi zdi, da res pridejo z to potrebo po neki osebni rasti. Zavedajo Mhm. se tega, da pač je treba nekaj sam moraš narediti, da je Mhm. treba nekaj spremeniti, da ni dovolj samo to. Jaz te sicer lahko opozorim, in tudi so ljudje, ki pač imajo radi neko samo kronološko, kaj se bo Mhm. dogajalo, se pravi, Mhm. časovnico, v kateri oni plujejo. Ampak seveda je zdaj tako, ne, razlika med, jaz pač menim, da je to zavest, zato tista, ki tebi daje možnost, da imaš nekaj vpliva. Mhm. Um, Sicer stvari, ki se morajo zgoditi, se zgodijo, ne glede na vse ostalo. So pa planeti vedno, mislim, vedno, to je zelo zanimivo, ne? Ko imamo mi neko Mhm. življenjsko zgodbo, se ta nenehno ponavlja. In tudi, ko mi ne osvojimo lekcije, ali pa jo osvojimo, pa spet pride nova, mi dejansko v življenju, samo tudi stvari z leti so lahko vedno bolj boleče, zato ker pač smo mi vedno bolj togi, lahko pa pač smo fleksibilni, pa spreminjamo neke stvari, se pravi, astrologijo uporabljamo na način, da se soočimo, stopimo ven iz cone obdobja, ne čakamo, da mine, pa zvezde gledamo, pa Tako, čakamo, da mine, tako. ampak da vmes nekaj spremenimo. Zdaj pa Mhm. to pa zelo težko rečem, da se da vedno videti, ker se ne da. Ampak Mhm. enostavno, se pravim, planeti plešejo svoj ples, koliko pa mi z njimi sodelujemo, če ne sodelujemo, potem pač plešejo po svoje. Mhm. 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 To je meni Zanimivo. astrologinja pred 20 leti rekla, je rekla, veš, je rekla, to je tako jadrnica, lahko si na avtopilotu, lahko si pa. Takrat, če jaz nisem imela pojma o astrologiji, samo zdela se mi je taka dobra veda, ženska mi je bila všeč in enostavno mi je bilo to zelo, zelo všeč, kak je rekla, lahko si na avtopilotu, lahko si pa vmes tudi kdaj pa kdaj ti primeš za krmilo, ne. In pri enih Ja. stvareh to pač tako je. Ne, da mi vidimo, ne vem, v nekih odnosih, če niso v redu, kaj sem jaz, da tudi vzamem neko odgovornost do tega, kaj moram jaz spremeniti, kaj jaz nisem v redu naredil. Ne samo to, kaj meni odnosi, kakšni so ljudje, tu je ta razlika, Mhm. ne. Da vedno je odnos jaz ti, Mhm. niste Mhm. samo vi oziroma nisi samo ti, Tako, ne, ampak sem tudi tako, jaz v tej zgodbi. tako, tako. In se mi zdi astrologija, vsaj meni, zelo uporabna glih, ker ti da potem tale zato, da, a veš, zakaj in da potem je zato. Ne toliko mogoče res tale, ja, itak pogled v prihodnost, ampak itak si potem ti, ki
zglagaš te puzle, a ne, ko si rekla v bistvu kot jadrnica, ki pluje, ali je avtopilot ali pa krmilo. Zdaj, ogromnokrat in tega odgovora še nikoli nisem dobila, ali pa recimo odgovora, ki bi me malce bolj mogoče, bi rekla, aha, okej, pomirila se s tem, je pa to, a veš, pa po mojem zanima to ogromno ljudi. Po eni strani, a ne, bova rekle, je lahko življenje določeno, je tako, a ga lahko recimo korenito spremenimo. Recimo, da imamo nekoga, ki si želi imeti bogatstva ali pa se pravi popolnoma spremeniti svoje okoliščine, svoj način življenja, a je to možno potem spremeniti, kljub temu mogoče, da karta pa ne kaže tako ali pa se prihodnost ne riše tako. Se pravi, koliko je naše lastne volje tukaj le notri in koliko lahko mi na enem področju naredimo, veš, s temi kartami, ki jih imamo, a ne, v rokah. To je tako, da igramo poker. Imaš karte Okej. v roki, kaj boš s tem naredil, to je pač to je neka možnost. Ker zelo dostikrat vidim ljudi, ko namesto, da bi pred odločitvami, življenjsko pomembnimi odločitvami prišli ali k meni, ali k komurkoli drugemu, k astrologu, komurkoli drugemu, ponavadi vedno dobimo, ko nekaj že ni šlo v redu, potem pridejo, ne. Se pravi, gledamo Ja. za nazaj situacijo, Res je. ne. Res je, Ampak res je. dejstvo je tako, recimo, ne, če jaz zdaj gledam, recimo, če ti dam odgovor, ne, videla sem smrt v karti, ko sem jaz rekla, ko je ženska rekla, moram iti na operacijo, ker ne zdržim več. Ko sem jaz pogledala v karto, pa še danes ne vem, ali je tu bila bolj intuicija, ampak v vsakem primeru je bilo skozi astrološko orodje, se pravi skozi planete. Jaz sem ji rekla, naj ne dela tega. Bilo je, ne vem, ne spomnim se več, tudi imam zapisane podatke, pa v, ne vem, 10, 12 letih nisem šla tega preverjati. Ker je meni bilo to tako grozno, da v bistvu vidiš stvar, pa je ne moreš spremeniti. In tu, se pravi, ne, pa vem, da je imela ženska in zdravnike in, mislim, še ena, ne vem, daj z morfijom to bolečino nekako počakaj mesec dni, ne. In dejansko se je zgodba res končala zelo mislim, gospa je umrla, ne, in meni je bilo to ena taka, kako naj rečem, zelo težko. Jaz sem si mogla poiskati pomoč, ker zelo težko sem sama skenirala s tem, da vidim, ne vidim, ampak da nimamo vpliva na to, ne. Saj takrat sem bila Razumem. mlada, jaz sem bila zelen frišni astrolog, ne, ampak dejansko to je ena zadeva. Druga zadeva bi mi bilo ful zanimivo, a veš, ko imaš ti v karti uspeh, ko imaš ti zagotovljen uspeh, bogastvo, mislim, taki ljudje lahko dvakrat propadejo, pa bojo še tretjič zrasli. Razumem. Torej, pot nikoli ni linearna, se pravi, da bi rekli, okej, zdaj bom pa to, vseeno so vzponi in padci, ampak Seveda. konec, destinacija pa je lahko potem čija, a ne? Okej. Seveda. Isto recimo sreča. Imeti Jupitra, Venero, vse to nekako dobro med sabo povezano, zdaj spet odvisno v katerih področjih. Vidi se tudi recimo, kje so neke postavitve, kaj je človeku ful osebno, pomembno. Brez veze je nekomu razlagati, o neki sreči, če je njemu ful pomemben trikotnik, ne vem, Trigon, denarja, kariere, dela, ne. Mislim, njemu je pač to Razumem. pomembno. Tako, In govoriti tako. o nekih stvareh, tukaj smo si mi ful različni. In jaz recimo bom rekla tako, je tudi neka obdobja neke stvari prinašajo, ne, ampak jaz generalno vedno pravim tako, ne, ko bomo 70 let stari, bomo načeloma imeli vsi vse. Če ne drugega, vsaj izkušnjo, kako smo do tega prišli, ne. Veš, nekdo študira pri 20, nekdo se pri 40 odloči za to. Nekdo se loči, pa nikoli ni bil srečen, pa bo mogoče enkrat doživel, kaj je ta mir v sebi. Ampak tudi to bi rada povedala, definicija, ko se mi usedemo, pa imamo debato, sreča je lahko za vsakogar drugačna. Nekdo je Res je. miren, ko ima za položnice, ko ima hladilnik poln, spet tretji, tako da tu govoriti, se pa stvari res vidijo. So neke stvari, se pravi, kaj nam, bi jaz rekla, ne, kaj se bo zgodilo, ampak kaj je nam bolj ali manj pomembno. Tako bi se mogoče izrazila. Malo bi menjala, je pa tako, da pač v vsaki karti,
je vedno neka dobra rešitev, neki dober potencial, vsak ima nekaj. Tako da, ko mi nekdo reče, ne vem, kaj bi, mogoče pa pridite malo, pa se bomo pogovorili, zato ker še nisem videla karte, kjer ne bi bilo nekega upanja za osebo. Samo Tako. mogoče v tem trenutku ne vidiš tega. Dobro, pa druga je tudi cona udobja, ne? Ta varnost. Varnost. Ne? Ja. Spet pa je to, da še samo to dokončam, spet je pa to potem odvisno, kje so znamenja postavljena. Ali je nekdo ima planete v kardinalnih znamenjih, ima nekdo v vodi, ima nekdo v ognju, ne? To je, se pravim, to je ritem. In zato smo si toliko drugačni. Res je. In mogoče res, bom rekla, tudi okolje vpliva na to, ne? Kadar mogoče smo malce bolj v nekem obdobju, ko nam kar ne gre, potem se zelo hitro začnemo primerjati in enostavno odplavamo mogoče od tega našega klica, ne? Se pravi, joj, nimam denarja, torej moram več denarja, da bom srečen ali pa v tem smislu in potem karta pa tega nujno ne podpre, ne? Zelo zanimivo. Povej mi, Katka, ko pa recimo tole vprašanja. Kakšne vprašanja so pa tista, recive, na katere bi dobili maksimalno dobre odgovore pri tebi? Se pravi, s kakšnimi vprašanji naj bi pristopili do astrologa, da dobimo maksimalno dobre vprašanja? A naj bodo podrobna, a naj bodo splošna in pa katera področja, recimo? Načeloma imam jaz ljudi, se ti pravim, pritegnem ljudi, ki jih zanima jaz, odnosi, delo, kariera pa finance. In to je mogoče tudi tako področje, ki je meni zelo pomembno. Saj pol se mi tudi dotaknemo družine, pa tega, pa otrok, pa tega, saj se dotikamo tega, ne. Tudi recimo, sem imela tudi primere, ko ženske zanositi niso mogle. Pa smo potem gledali, zakaj ne, pa smo gledali, ne. Vem, da enkrat bila tako, je bila ful zanimiva, je rekla, torej zdaj ni v redu, da jaz zanosim, pa sem rekla, ne, da ni v redu, ampak verjetno ne bi. Te pa rekla, zdaj sem res že noseča, ne, tako da, ampak pol, ko se je tudi ona odprla, smo midve ugotovili, saj to ti pravim, potencial je bil, torej je, ampak na koncu je bilo vse super, ampak kako smo se tipale, ne, zelo je tudi, jaz bi bolj rekla to pri astrologu, je mogoče malo to, s kakimi pričakovanji pridemo, koliko nam pustite odprte roke, koliko ni nekega sugeriranja, mogoče to bi bolj rekla. In ko meni moji rečejo, to pa to pa to področje, jaz začnem z neko natalno karto, tudi to mi rečejo, ne rabite mi natalne karte govoriti, dragi moji, moram, zato ker jo moram jaz proučiti, da lahko vam prognozo naredim, ne morem jaz zdaj, ker je tebi nekdo povedal. In tudi potem jim povem, boste videli, da bo interpretacija drugačna, ker sem jaz Katka, vi ste bili pa pri nekom drugem. Pa ne bi govorila slabi pa dobri, ne me niti slučajno ne, ampak ljudje smo drugačni. Meni so mogoče neke druge stvari pomembne in tudi verjamem, da jaz ne morem videti nekaj, kaj nekdo drug vidi fenomenalno. Zato, ker pa to pač ni moje področje. In tudi, recimo še ena stvar, če lahko samo nekaj bi še tukaj dodala, pa bi bilo mogoče že pasalo v prejšnjo vprašanje, je tudi ta kolektivna situacija, ne. Zelo pomembno je, da mi tudi recimo sploh, če nekdo k meni pride glede kariere, glede dela, glede vsega tega, kaj se tiče, se pravi, bolj na področju tudi firme, recimo, ne, v tujini se tega zelo dosti poslužujejo, tudi v Sloveniji, hvala bogu, vedno več, ampak to gre vse preko priporočil in tudi predvsem zaradi tega, ker bi rekla, da ljudje pridejo do neke točke, ko več ne vejo, kaj narediti. In kaj se zdaj zgodi? Tukaj je treba zelo, zelo upoštevati situacijo, v kateri mi smo. Ni to samo to, da jaz sem taka pa taka, mi moramo gledati, kako se trgu prilagajati, kako družba funkcionira, ne. In tu se mi zdi, da pač je spet cel ples, cel ritem, ne, kakšna je naša Slovenija, recimo, kot taka, ne. Tujina in tako naprej, tako da dejansko ne bi jaz zdaj govorila, da je to vse ozko, to je treba zelo široko gledati. Definitivno. Povej mi, Katka, kakšne so pa tvoje izkušnje zdaj? A čedalje več ljudi se odloča za to, da poišče pomoč pri tebi, pri astrologih, ali je malo manj? Se zavest potem tudi dviguje, da se posega po teh, bom rekla, orodjih, ali ne? Povej mi.
Zelo težko bi ti rekla, zato ker dejansko, koliko se s terapevti dela, mogoče malo več z temi, ki tudi energetsko pomagajo ljudem, se pravi, Mhm. da mi Mhm. je to mogoče malenkost bližje, pa ne, da mi astrologija ni, ampak se pravi, meni se zdi, da si danes dober terapevt, ni samo mislim, terapevt, svetovalec, pardon, svetovalec. Je zelo, zelo pomembno, da ljudem lahko pomagaš, je prva stvar, ki jo moramo mi imeti, ki svetujemo, da imamo mi širino. Mhm. Če sem Mhm. jaz cela v blokadi, kaj naj jaz ljudem dam? Tako. Če imam sama neke težave, ne. In vem, da me je Mm. enkrat zdaj ne vem, moški je bil to, mislim, ko je rekel, kar tako pred desno me je postavil: "Kdaj veš, da je nekdo dober?" Recimo, ne. Saj ma veš, Mm. tudi prav je, da jih imaš več, tudi prav je, da greš drugam, če si ga le lahko privoščiš, hvala bogu, ne, ampak zakaj? Mhm. Zaradi tega, ker tudi, da včasih rečeš: "Nisem bil tam zadovoljen." Jaz mislim, da pač vsak ti nekaj da. Tudi meni so dali, jaz sem vedno pristaš tega, če ne drugega, danes vem, kaka sama nočem biti, ne. Tako. Ampak se mi vedno zdi zelo pomembno in moj odgovor na to je bil vedno: "Glej, kaj ta oseba ima, na čem dela, kaj je njemu pomembno." Če ti rabiš nekoga, ne vem, svetovanje za finance, ja, h komu boš šel? Tistemu, ki se komaj prebija, ali boš ti šel k nekomu, ko mu pač to ni problem, Tako. ne? Tako. Ampak to Tako. sem zdaj dala en taki res, Mhm. zelo Mhm. osnovno, ne, pa ne bom rekla, da je idealno, ker nehajmo idealizirati, idealnega ni. Gre se samo za to, kako se mi spopadamo s situacijami in z Res je. izzivi, Mhm. ne. Mhm. Tako da Mhm. to. Zanimivo, zanimivo. Povej mi, Katka, eno tako res konkretno vprašanje, pa mogoče bo odgovor zelo kompleksen, mogoče pa ne. Povej mi, kaj bi pa moral vsak vedeti ali pa eno stvar o svoji natalni karti? Je kakšna ena prva stvar? Ali jih je več? Jaz recimo bi začela vedno, vedno iz tega, kje so zelo dobre, se pravi, potenciali in kje smo mi šibki. Na čem v življenju delati in, predvsem to, da če mi danes pridejo mladi ljudje, se bi vedno z njimi ukvarjala. Se pravi, kdo sem jaz, kaj sem jaz, prva hiša, sedma hiša, ne. Mhm. Mogoče te kardinalne, pa gledala bi, ne vem, tudi severne, južne vozle, to mislim, cela karta pomembna, ne morem zdaj samo reči, to je pomembno, pa to ni. Ampak jaz, Mhm. ko bi nekdo prišel k meni, pa bi rekel: "S tabo želim delati," bi začela pač po nekih področjih, Po ampak teh področjih. vse izvira iz mene, ne. Se Mm. pravi, ali sem jaz kardinalna, bom jaz lahko šla naprej, ali rabim več časa, ali sem bolj Mhm. čustvena, bolj Mhm. prestrašena in mislim, to je vse, saj Mhm. pravim, Mhm. ritem tega, ne. Mm. Ampak jaz bi vedno začela s sabo. Za sabo. Mhm. Ja, Mhm. jaz bi. Povej mi, Katka, ker ogromno se govori o tem, da grejo ta veliki planeti v drug znak. So social media je poln tega, pa nam še ti daj mogoče tvoj pogled na to, kaj nas kot kolektivna zavest ali pa recimo družba čaka v prihodnosti. Se pravi, kaj se bo načeloma zgodilo zdaj, ko gre Saturn v drugo znamenje in ti veliki planeti? Ja, zanimivo je, saj to se že čuti, to se Ja, že čuti, res je. se mi zdi, da zdaj so že začeli tudi, počasi govoriti o tem, da pa le nekaj prihaja, da ne bo vse tako super pa tako fajn, ne. Zelo se izogibam senzacionalnim novicam, tega ne Mhm. maram, ker se mi zdi, da se je tudi leta in leto ljudi strašilo, zato da se je potem, ne vem, jehlo in potem na novo gradilo. To niti slučajno, tega noben ne potrebuje. In Mm. dejansko eni ljudje so, bolj ko hodijo okrog, bolj ko hodijo od enega do drugega, bolj so prestrašeni. Moj Mm. način dela, jaz bi vedno tako rekla, vsak od nas ima nekje vladarja, se pravi, tam, ko je škorpijon, temu vlada Pluton, in tukaj bomo videli pač vodnarjevo dobo v smislu tega, da je marsikaj mogoče, ampak vedno vidimo to, res je, planet ima dobre in ima slabe strani. Ko imamo mi strah, da je nas nečesa strah, se moramo mi soočiti s strahom. Ne s Mm. planetom, ne. Ja, In, ja.
In Ja. tu se meni zdi zelo, zelo pomembno, recimo tudi, kaj se mene je malo mogoče tega gospodarstva, pa teh mej, pa tega AI-ja, recimo, se pravi, napredek umetne inteligence, napredek miselnosti, tudi kakšne nove diagnoze se lahko pojavljajo, vse, kaj je povezano z mentalom, to bo uran v dvojčkih prinesel. Ker je to globalen planet, to so v bistvu generalni planeti, ki jih Ja. mi mogoče ne toliko čutimo, ampak se v svetu dogajajo. Je zelo pomembno, kaj se bo v politiki dogajalo, tudi trgovinska vojna na nek način, ne? To je uran v dvojčkih, ker je to trgovina, pričakuj nepričakovano, ne? Saj to se že zdaj, se vidite, Vse že zdaj tako, tale. na oni strani kihne, pa imamo tu, pa delnice gor pa dol skačejo, ne? Ampak kaj se Saturna tiče, Saturn bo pa začel lomiti neke organizacije, neke sisteme in to se vidi, da tukaj več tako ne gre, kot je šlo. Tudi v bodoče bomo videli potem, pa ne bi, da ne bo zdaj tako se čut, kot da bo se zdaj svet na glavo postavil, ker se ne bo, niti slučajno se ne bo, se pa vidi sploh v gospodarstvu, da ljudje se morajo zelo na hitro prilagoditi. Tudi recimo zdaj po novem letu, ko hodim po Mariboru, ker sem z Maribora, se mi zdi, da se tudi trgovine zapirajo, se na novo odpira. Tako da ne moramo reči, ne, da je zdaj to, ampak če malo spremljaš, pa gledaš, vidiš, da se neke spremembe uvajajo pa dogajajo. Ne? Tako da to je to, kar se tiče pa recimo Neptuna v ovnu, Ja. sem pa malo zadržana zaradi tega, ker tukaj mislim, da se bo tudi pokazalo ta spiritualnost, duhovnost, kako je to vse, ne. Tu zadaj so se zelo dostikrat tudi preko svojih ljudi, strank vidim, kako so zelo bili duhovni, ampak dejansko so s prstom na druge kazali, ne. Tu se mi zdi Aha. zelo pomembno, da smo mi, ne, in to je ena zadeva na globalnem, pa lahko tudi ovna zelo povezujejo s kakim tem ozemljem, ne, idealizirati, ker oven je le neka bitka, je le, ne. Ampak ne bi želela, zato ker nočem, ljudje so prestrašeni, ljudje so v stiskah, ampak moja zadeva, moj način delovanja je na tem, da samo sebe lahko mi spreminjamo. Samo na sebe imam jaz vpliv in če je mene nečesa strah, se moram jaz soočiti s svojim strahom. Jaz ne morem na svetovno politiko vplivati. Tako. V nobenem primeru. Tako da to, zato sem jaz vedno Mhm. pristaš te osebne razlage in tega osebnega. In tudi to bo, da kaj se gospodarstva tiče, če grem malo nazaj, tu se bo treba zelo hitro prilagajati, zelo hitro spremembe. Tu ni več čakati pol leta, ne, to je zdaj hitro Hitro. odreagirati, ne. Katka, če tako malo povzameva vse skupaj, kaj bi pa recimo ti svetovala nekomu, ki je na prelomnici? A ne, kaj naj stori? Eno je tisto, ko si rekla, okay, če je strah prisoten, se soočati s strahom. Se pravi, kaj bi mu svetovala v tem trenutku, recimo nekomu? Dejansko prelomnica se nam skoraj vsem dogaja. Zakaj? Zaradi tega, ker 3 planeti grejo letos to pomeni, da na nekih področjih, vsaj 3 ali pa 2, imamo Ja. mi neke prelome. Yes. Ne? Se pravi, zdaj samo odvisno, kam nekomu pade. Kje ima nekdo zdaj Saturna, ki bo prestopil v ovna, eni to čutijo manj, eni to čutijo bolj, spet je odvisno od tega, na kateri stopinji so hiše, ali na začetnih ali na končnih. In jaz bi rekla, da smo vsi v tem. In to se res čuti, to se zdaj čuti. Vsi, ker čakajo na neke začetke pa na konce, ampak bi rekla, da vsak na svojem področju. Kaj svetovati? Enostavno svetovati to, da tam, ko je potrebno neke zaključke sprejeti, dajte jih. Ja. Ja. Znotraj sebe, ker vidim, ljudje smo si pač različni in eni to lahko zelo hitro naredijo, eni pa žal to ne morejo. Ene nekaj duši, eni še vedno bežijo. In jaz mislim, da ni prav pa narobe, ampak je samo to, da vsak rabi svojo izkušnjo. In prav je tako. Bo pa več tega v bodoče, da se bomo sebi enaki povezovali, družili, to je ta vodnarska doba, Pluton bo želel. Tu bomo videli norega genija, ne, tudi tehnologija bo blazno napredovala, umetna inteligenca, jaz mislim, da še to, kaj imamo, še sploh nič ni proti temu, kaj prihaja.
Wow. In seveda bo naše življenje postalo pač drugačno, ne. Mhm. Tako da, ampak prilagoditi se bo potrebno. Če bomo Mm. rigidni, pa samo jamrali, daj, ker po drugi strani pa dajmo biti realni, Slovenci smo zelo briht narod in zelo priden narod. Sploh Mm. priden, ne, tako da, Mhm. ne vem, jaz nimam, da bi nam šlo slabo ali kakorkoli, ne. Ne se Mhm. prestrašiti novega, saj pravim, mogoče bo samo ta hitrost, ki jo pa pričakujemo, Ja, to pomeni nič več ležernosti, ne. tako, Ne tako. čakati na jutri. Mm. Ker se mi zdi, da energija sama pa to podpira. Mhm, mhm. Definitivno. Tudi meni se zdi na ta način, ja. Very good. Katka, povej nam, kje te pa lahko ljudje najdejo, če želijo s tabo govoriti, pogledati karto? Imam mail, Mhm. imam še vedno telefon, jaz sem še malo analogna. Mm. In, imam, zaenkrat Facebook, tudi Mhm. jaz sem v fazi zaključkov, tako da bom, Mhm. ampak jaz bom lepo počakala, tudi vsem, drugim zdaj svetujem, če gremo na neke nove stvari, dajmo še mesec, dva počakati, potem pa štartamo. Zdaj je res fajn mogoče kako analizo narediti, tako da zaenkrat sem samo na Facebooku. Mm. Um, Instagram so mi žal noter vdrli, ampak tudi to Mm. prihaja. Tako da vabljeni k Mhm. branju, Mhm. trudim se o sebi govoriti in pisati na Facebooku. Odlično, odlično. Torej, vsi tisti, ki nas poslušate ali pa gledate, kontakti so okrog tega videa, tako kontaktirajte Katko. She's really awesome. She's really awesome. Tako da se vidimo potem naslednjič. Katka, thank you. Hvala ti za to lepo epizodo. Very, very, thank you for your time. Yes, very, very much. Yeah. Thank Pa se you. vidimo naslednjič, ok? Bye, bye. Bye bye. Adijo. Ciao.